Bled z Blejskim jezerom je priljubljena veslaška destinacija. Ima bogato veslaško zgodovino, večkrat je gostil svetovno prvenstvo, tradicionalna pa je tudi prvomajska veslaška regata, letos že v 59. izvedbi. Tradicionalno so tudi tukaj vsi slovenski klubi in nam služi kot neka kriterijska regata za določitev posadk, ki gre potem na mednarodno raven in pa v izbor za reprezentance. V dveh dneh je nastopilo 146 veslačev in veslačic iz 7 slovenskih klubov. Kakšna so pričakovanja in načrti domačega kluba za letošnjo sezono, nam je zaupal glavni trener Miloš Janša. To je šele ena prvih regat. Ja, pričakujem recimo preboj teh B članov, mlajših članov tudi v svetovnem merilu na nekako v A-finala. Ne? To so trije, Aljančič, Jalen, Hladnik, potem recimo, mislim, da bodo tudi mladinci boljši, kot so bili lani. No? Zdaj, trenutno recimo težko rečem, kaj bi naredil. Ne? Potem so pa še mlajši mladinci, pa predvsem pa mlajše mladinke, se mi zdi zelo dobro, kažejo. No? To je generalno. Ne? Na prvi izmed 5 letošnjih regat je svoje delo v konkurenci članskih enojcev dobro opravil Miha Aljančič. Danes nisem mogli najboljšega nastopa, ampak še zmer sem zadovoljen z drugo pa že srebrno medaljo. In kakšni so zdaj načrti za naprej naslednje tekmovanje? Naslednje tekmovanje zdaj bo v Esnu. Zdaj se še ne ve, v kjeri posadki bomo veslali skiv dubel četverc. To se zdaj še odločamo, drugače pozna naprej se bo cilja na svetovno prvenstvo za člane do 23 let in še evropsko prvenstvo za člane do 23 let. Boljši je bil le veslač Rajko Hrvat, ki je kljub poškodbi prikazal odličen nastop. Primarni cilj, da se čim prej vrnem v dvojni treninge na vodi, ker pač poškodba hrbtenice je betrovala svoje in smo mogli malo spremeniti treningo. No. In ta današnja tekma in čas me tudi žene naprej, da kljub manj treningom se da dobro odveslati. Nastopala so tudi dekleta. Čeprav v veslanju še vedno prevladujejo fantje, se vedno več deklet odloča za ta šport. Je lepo, ker si ful zunaj, čeprav si vedno zunaj, si na morje in ful lepo tako. Ja, ker imaš tako družbo dobro in taki prijatelji, da lahko z njimi celo življenje ostaneš. Navijači so na tribuni veslaške ciljne regate navijali za svoje favorite. Še več ljudi pa organizatorji pričakujejo na naslednjih tekmovanjih. Bled letos gosti v bistvu 4 tekmovanja, poleg prvomajske je naslednja v maju, 19-20. maj. Tam združujemo mlade, se pravi do 16 let tekma v soboto, v nedeljo pa potem veterani. Torej, tako da naprej sledimo uspešnimi veteranskim svetovnem prvenstvu. Junija je precej velika mednarodna regata, tudi tradicionalna, 63. Tam je 15 držav, cirka 500-600 udeležencev. Septembra pa tudi tradicionalno državno prvenstvo. Tako da letos je pač malo nižji nivo teh tekmovanj, vse gre pa potem proti letu 2020, ko pa ponovno gostimo svetovno prvenstvo. Bled ima lepo bazo mladih športnikov, v klubu se trudijo, da bi jo še razširili. Talenti so, tudi sedaj velik izziv je odkrivati in to razvijati. Velik izziv je tem talentom v bistvu usklajevati šport in pa šolo. In to so v bistvu glavni izzivi. No. Pa nekako jih zadržati v športu, da jih ne premam ali kaj drugega, ali pa recimo veslanje tudi ni ravno šport, skozi katerega bi ogromno lahko zaslužil, da se pa lahko normalno živeti. Tako da to so te izzivi, s katerimi se srečujemo v modernem svetu. Ne? Tega včasih recimo ni bilo toliko. Ampak vidim, da imamo v mladih kategorijah kar nekaj takih fantov in pa punc. Tako da ravno to svetovno prvenstvo 2020 jim, mislim, da je zelo dober motivator za vse. In mislim, da proti temu dobro napreduje, potem pa naprej. No? Skozi 20-ta mi računamo dobiti evropsko prvenstvo 2023. In pa proti koncu 20-ih let svetovno prvenstvo, ta pravo, in pa seveda ustvariti kakšne nove olimpijske junake. Cilji so jasni, pogoji za trening odlični, pa tudi mladi talenti se najdejo, ki so pripravljeni garati na vodi.